Je tako, zdaj pa so na vrsti glasbene minute. V studiu pozdravljam člane kvinteta klarinetov Klarjart, Kajo, Jureta, Lovra, Evgena in Tomaža. Dobro jutro, želim vsem skupaj. Dobro jutro. Vseh pet je akademsko izobraženih glasbenikov, klarinetistov. Je navdušenje do tega instrumenta še vedno tako veliko, kot je bilo morda v osnovni šoli, ko ste začeli igrati? Kdorkoli. Ja, sigurno. Mogoče večje. Ker v osnovni šoli v bistvu ti ne veš, kak je repertoar vsega. Ne? In zdaj, ko spoznavamo, ko smo starejši in spoznavamo bolj, je v bistvu še večje, ker vemo točno, kaj se gre. Ne? V našem studiu veliko krat gostimo mlade glasbenike in ko jih vprašam, če bodo šli naprej študirati glasbo, ne? Ali petje, ali granje inštrumentov, v bistvu se mi zdi, da ni ravno nekega velikega popraševanja. Kakšen je bil pri vas razlog, da ste učili v Ljubljano ali pa v Gradec? Ja, v vsakem primeru želja po nastopanju, izobraževanju na tem področju. Vsak je imel rad to, vsak je rad igral in pač želje po napredku, večinoma to. Če pogledamo, ne, takole te inštrumente, v bistvu gre za klarinete. Pa nekateri niso ravno najbolj podobni klarinete, vsaj za mene, ki sem laik. Kdo bi najbolje opisal to razliko in zakaj so takšne oblike, kot so sploh? Ja, gre za skoraj celotno družino klarinetov. Razlika je mogoče, če jaz nadaljujem, po velikosti, kot se vide, pa po uglasitve. Te manjši so više oglašeni, torej zvenijo više, večji kot je instrument, pa seveda globje zveni. Tako imamo, naprimer, midva s Kajo igrava B klarinete, so višji instrumenti, potem so to basetna roga, Tomaž in Evgen jih igrata, pa še Lovro, recimo, igra bas klarinet, ki pa je najnižje oglašen. Pri bobnarjih so palčke, pri kitaristih strune, tisti najbolj krhki deli pri vas, tipke, mogoče? Zagotovo jeziček. To je ta del, ki je pritrjen z objemko. Če malo ga proti. V bistvu to je taki leseni del, ki mora biti vedno vlažen. To je pri nas problem, zato vedno, če boste videli kje, ga mi vlačimo po ustih ta del inštrumenta in ga dajemo na inštrument. Vedno, če se zlomi ali če se poškoduje, se to vse sliši in zato je to toliko občutljivo. Zelo tanki les je tudi na konici. A je potrebno vedeti, kakšnega kupiti, ko ga pogledate? Aha, ta je pa dober, ta pa je mogoče malo slabši. Ali obstaja kakšna znamka, ki je preizkušeno najboljše? Ne, tu pri lesu je vedno problem, ker ne moreš najti dva ista kosa lesa. Ne? In razlikujejo se recimo jezički po trdoti. Tak je nekak najbolj neka številka je za jezičkom. Ti za trdota si pol vzemeš in potem recimo kupiš škatlo, v kateri je 10 jezičkov. In se potem razlik navadi. Različno. Ja. Tako. Jezičkov. Ampak niso vsi vredo, recimo 4 je mogoče od 10 so vredo, ali 5 recimo. Potem pa ste že malo izbirčni, ne? Malo, ja. In vsak dober. V bistvu ta inštrument poganjate, ne? Tako rekoč s pljuči. Koliko lahko zadržite daha, ste kdaj merili? Ali sploh ni odvisno od tega? Ne, mislim, da ne. Mislim, da je kapaciteta pihalčevih pljuč malo večja od poprečja, ampak... Odvisno, koliko delaš na tem. Ja. Kondicija. In seveda, če se potapljaš. Tukaj ste, da nam boste danes tudi nekaj zaigrali. Skladba se imenuje Solfeggetto. Tako. Izvolite. Thank you.
Zasedba Klarijant, Art in Solfeggetto, nekaj klasike za dobro jutro prav paše. Ja. Vam osebno zjutraj igrati na polno. Ja, malo je še problem zjutraj z prepona in vsem telo še ni čist zbojeno. Se da sploh v tem komornem sestavu klarinetov, se da igrati še kaj drugega kot klasiko? Morda, ja, ne vem. Recimo. Da se igrati vse. Vse. Da se igrati marsikaj. Naprimer jazz, recimo. Jazz, kakšna židovska glasba, ki je nam pri srcu. Kaj bi rekli še potem? Pa klasika. Ja, seveda, pa klasika. Pa naprimer, kakšna prijedna narodna zabavna glasba se tudi da narediti, ne? Ni noben problem. Je popraševanje po tej glasbi, vas kličejo, pridite, boste nekaj zaigrali, nekaj klasike si želimo. V tem času je v bistvu kar težko najdeti kaj, moraš biti kar... kriza, ne? Ja, kriza se vidi, tako da je treba biti kar iznajdljiv, da se kaj najde, no. Pač iščeš večinoma. Ampak to verjetno ni razlog za to, da bi se razšli, obstajate že dobra štiri leta, ne? Tako. Vas to ne bo pripeljalo na rob pogube. Ne. Ukvarjamo se zaradi tega, ker se radi podružimo, tudi izbira programa je... Gremo v bistvu, ne oziramo se toliko na množico, bolj pač delamo v tem smislu, da imamo neki feedback. Na kakovosti pa seveda na ljubezni do tega inštrumenta. Hvala vsem skupaj za obisko studio ter solfeggetto, karkoli že pač to pomeni. Hvala vam. Hvala. Hvala. Hvala.